Prvo povabilo je bilo strani Akademske kiparke Dragice Čadež Lapajne in sicer z idejo, da je pravzaprav Maribor mesto kulture v letošnjem letu in da bi bilo dobro, da naredimo nekaj posebnega. Nekaj posebnega pa pomeni ne samo slovenskega, ampak mednarodnega. S tem je Unikum, drugi trienale keramike, prišel v Maribor v okviru Evropske prestolnice kulture, ki je umeščen tudi v program Evropske prestolnice kulture. Drugi trienale mednarodne keramike Unikum je rezultat že prvega trienala. Dobili smo neke izkušnje, neka izhodišča. Zavedamo se, da keramika pri nas ni priznan medij. Pri nas nimamo ustreznega izobraževanja. Ta manko se pozna že dalj časa in tako je pravzaprav beseda keramika izginila iz našega besednjaka. Namen te razstave je prikazati celo pahlačo svetovnega ustvarjanja v keramiki, to je ta tekmovalni del. Potem pa z dodatkom študentske razstave prikazati, da so tukaj tudi študenti, ki so željni delovati v tem mediju in rabijo, to se pravi, ene ustrezne pogoje, ustrezen kader, ki ga pri nas nažalost ni. Čutila pa sem, da je keramika zapostavljena in to mi je bil en dolg. Zdaj sem rekla, ko bom šla v pokoj, se bom poskušala v tem mediju, pravzaprav mu bom pomagala najti eno ustrezno mesto znotraj likovne umetnosti. Mislim, da ker imam toliko izkušenj pedagoških in likovnih, da mi počasi to uspeva. Tekmovalni del je iz 25 držav, študentski del je pa iz 5 držav. Vse je mednarodno. Keramika kot material je zagotovi tisti, ki zahteva posebno pozornost. Je krhek, lomljiv in pa predvsem ga moramo razumeti, kaj sporoča. Keramika predstavlja en medij, ki je univerzalen, kjer se lahko soočijo vsi umetniki, s tem, da predpogoj pa je, da imajo umetniško predizobrazbo. Ne?